To je tvoja slovenska doza interneta. Matevžu in Veri iz šova Poroka na prvi pogled je žal, da sta na zadnjem snidenju s strokovnjaki ustrajala, da ostajata v nesrečnem zakonu. Kot je znano, sta Maša in Žan želela domov, ker pa se morata s tem strinjati oba zakonca, so bili vsi štirje prisiljeni nadaljevati z eksperimentom. Če bi lahko zavrtela čas nazaj, bi napisala, da odhajam, je izjavila Meri, ki pa bo ljubezni v šovu dala še eno priložnost z Matevžem. Para sta se namreč odločila, da se zamenjata. Govorimo torej o tem, da bi morda naredili menjavo med vami štirimi. Mislim, da bi to kar šlo. Še prej pa je Maša dodala, da je njeno trenutno stanje takšno. Smo še slabši kot ena, dva cimra, ker midva niti small talka pač v bistvu nimava, se v bistvu ne pogovarjava in vse delava ločeno. In prav tako je Žan dodal ta svoje razmerje, da je trenutno stanje na žalost takšno. Smo midva na točki, na kateri smo tudi štartala po medenih tednih. Torej, zelo narazen, od takrat nismo naredila nobenega napredka. Tako da sta se prav oba para strinjala za soglasno odločitev, da se pari zamenjajo in da poskusijo svojo srečo z drugim zakoncem. To je leč več Žana. Iz dveh starih poti stopiti na dve novi poti. Odločitev je padla in pari so se tako zamenjali. Kaj menite, jim bodo zamenjane vloge odgovarjale? Poglejmo si, kako so bili srečni ob prvih skupnih trenutkih v zamenjanem paru. Čau, čau, Matevž. Jaz ti bile želim srečno z Meri, ampak jaz zdaj končno lahko diham. Hvala. Res ne morem verjeti, da sem na pogovor s strokovnjaki prišel z eno ženo, odhajam pa z drugo ženo. Ženina sta bila tista, ki sta se morala preseliti in obe nevesti sta komaj čakali, da spakirata kovčke. Daj, podvizaj se, da bom lažje čim prej dihala, je Meri preganjala Žana, ki je odvrnil, naj gre na zrak, na pripombo, kako zlaga kovček, pa je dejal, naj se briga zase. Saj se. To vpliva name. Dva tedna me je tukaj dušilo. Po mojem je danes najlepši dan, odkar sem stopila v eksperiment, mu je odvrnila. Žan ni mogel verjeti, kaj sliši. Kakšna glupa izjava, stari moj, je dejal. Nema se. Če upreva to name, no. Zdaj me je gušilo tle dva tedna, pa moj danes je najlepši dan, odkar sem stopila v eksperiment. Kjera glupa izjava, stari moj. But it's true. Tako so se pari končno zamenjali in preselili iz ene sobe v drugo. Kaj menite, bodo sedaj res srečni? Hello. Dobro večer. To je to? To je to. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.